Tukaj imamo primer breskove sadike, oziroma lahko je tudi primer sadike, kakšne jablane ali kakšne druge sadne vrste, ki je obraščena. In kako ukrepamo po sajenju? Najprej seveda sadiko posadimo, potem pa najprej do višine, kjer rečemo, da bo deblo, se pravi, kar je niže, vse počistimo. To bodo prve veje, jih moramo obvezno prikrajšati, da se bodo obraščale, potem jih po možnosti tudi malo pripognemo in potem samo še prikrajšamo, oziroma bomo rajši tukajle, a ne, nekje 20-30 cm nad zadnjo vejo na dober brst, ki bo rasel naprej. V tem delu bomo dobili pa še kakšno novo vejo in potem imamo formiran ta spodnji del in potem to zgodbo ponavljamo do višine drevesa.